predvsem je pomemben za zadrugo, predvsem zaradi tega, ker je nekako znanilec oziroma pokazatelj spomladanske sezone. Je prvi sejem v slovenskem prostoru spomladanski in dejansko je tudi znanilec pomladi. Tudi danes je tako, sonce je posvetilo po dolgem času in s tem se bo nekako začela tudi spomladanska otvoritvena sezona kmetijskega dela na zemljišči. Ta lokacija je nova, je večja, bolj dostopna, s tem pomeni, da imamo veliko več razstavljalcev, veliko več prostora in tudi bolj dostopna. S tem računamo, da bomo privabili tudi goste, ki niso bili tradicionalni gosti oziroma obiskovalci našega sejma, ampak bojo prišli tudi ljudje, ki so gosti Kulandije. Govorimo seveda o ponudbi velike kmetijske mehanizacije, male kmetijske mehanizacije, orodja za dom in vrt, za razno razne obrtniške prikazovalce svojih izdelkov in tako naprej. Dejansko na tem sejmu lahko vsak obiskovalec najde nekaj zase. Ni pomembno, ali je kmet, ali je vrtičkar, ali pa živi samo v stanovanjskem bloku in goji zelenjavo v vrtnem lončku. Seveda v tem pogledu se mora maksimalno zahvaliti svojim sodelavcem, ki so se trudili in uspešno izpeljali vso zadevo tako, da je sejem primeren in da lahko obiskovalci bojo po njem se gibali prosto. Še prejšnji tedni je bilo tukaj, so bile nemogoče razmere zaradi novo zapadlega snega, nekako tudi to se je rešilo in z maksimalnim trudom svojih sodelavcev so uspeli ta sejem spraviti po streho. Napovedi obiskovalcev so zelo, zelo različne, pričakujemo, da jih bo letos več, predvsem zaradi nove lokacije, pa tudi predvsem zaradi tega, ker je vreme še vedno neugodno za delo na polju, tako da tudi tisti, ki bi se zadržali na polju, bojo prišli k nam si ogledati vse znamenitosti tega sejma. Lejte, po 24 letih smo bili primorani, ker smo staro lokacijo prodali, najti novo lokacijo, tako da je letos to lokacija na peščenem delu pri Kulandiji, trgovskega centra v Novem mestu. Razstavljavcev je preko 220, se pravi slovenskih in nekaj iz Hrvaške. Pričakujemo, zdaj, če bo lepo vreme, tudi tam nekaj rekorden obisk, ker ima tudi v soboto Kulandija 7. rojstni dan. Rdeča nit letošnjega sejma je, so avtohtone pasme in sorte na slovenskem. Zakaj avtohtone pasme in sorte? Kaza Krka se trudi, da bi nekje ohranila tisto zgodovino, oziroma kar so nam naši predniki dali, so naše stare sorte, kot so bili Carjevič, potem bi rekel ptujski luk, ptujski česen, ljubljansko zelje in pa seveda naše pasme, kot so lipicanec, krškopoljski prašič, kranjska čebela in tako naprej, da to ohranimo za naše zanamce, seveda tisto, kar so nam naši predniki dali. Gospe in gospodje, drage obiskovalke, spoštovani obiskovalci, cenjeni gostje, lepo pozdravljeni in dobrodošli na otvoritvi tradicionalnega letos že 24. Gregorjevega sejma. Lepo pozdravimo državno sekretarko na Ministrstvu za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, magistro Tanjo Strniša. Pozdravljamo poslanca državnega zbora, gospoda Zvonka Laha. Pozdravljamo župana mestne občine Novo mesto, Gregorja Macedonija. Predsednika Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije, Cvetka Zupančiča. In pozdrav predsedniku Zadružne zveze Slovenije, Petru Risku. Dobrodošli. Dragi gostje, spoštovane obiskovalce,
obiskovalci, predstavniki kmetijske stroke in še posebej tisti, ki živite za zemljo. V imenu KZ Krka vas prisrčno pozdravljam na svečani otvoritvi 24. Gregorjevega sejma. Izredno sem vesel, da lahko v naši družbi pozdravim državno sekretarstvo, sekretarko na Ministrstvu za kmetijstvo, magister Tanjo Strniša, predsednika Zadružne zveze Slovenije gospoda Petra Vriska, predsednika Kmetijsko-gozdarske zbornice gospoda Cvetka Zupančiča in seveda župana mestne občine Novo mesto gospoda Gregorja Macedonija. Občine Novo mesto, Gregor Macedoni, ki ga prijazno vabim na naš odr in ga seveda prosim za nekaj pozdravnih besed. Izvolite. Spoštovana gospa državna sekretarka, spoštovani poslanec, spoštovana kolegica županja in kolegi župani, spoštovana predsednika kmetijske gozdarske zbornice in kmečke zveze, spoštovani obiskovalci in vsi gostje, predvsem pa spoštovan gospod direktor za sodelavci, ki ste danes pripravili tradicionalni dogodek, ki je znamilec pomladi. Mislim, da tudi danes se vreme ni zneverilo. Ne bom komentiral, da mi je seveda tudi ime sejma vsako leto znova všeč, ampak seveda mislim, da je predvsem, kar je pomembno, da je to sejem, ki je največji v spomladanskem obdobju, največji agrosejem, ki v Novo mesto pritegne številne obiskovalce, številne restavralce in da tukaj so dejansko živahno dogajanje, ki z leto v leto dokazuje, da tudi na Dolenjskem in v širši regiji je kmetijstvo še zmeraj pomembno prisotno.